Kaj praviš na taške na tole? Čudovito, yeah. Res, wow, brez besed. Zdaj pa gremo noter. Akcija. Lepotica. Nisem tebi, Nataša, rekel. Nahajam se v vasici za Križ. Danes bomo raziskovali tele italijanske rove bunkerje. Z mano je Nataša. Nataša, si že kdaj bila ti v takih rovih? Ne, nisem še bila. Tako je strah. Da vidimo, kaj se noter skriva. Tako je strah. Ne. Noter je. Ja, koga je? Misliš, da so kakšne pošasti noter. Ja, pogremo pogledat. Ajde, pejmo. Da so sicer neke vrata. Jaz rem to zmrem tudi, kakor veste, dober opremljen. Imam orang svetilko. Evo, pa tle so, ne vem, kaj te cegli tle dela, ja. Na tule zgleda orang zadeva. Si si Nataša tu takole predstavljala? Ne. Človek tole, ko tudi zvon pogleda, si ne misli, da je to tokšna zadeva. Konc. A, za sutu. Prideš kam? Pa greš lahko naprej, ali ne moreš iti? Ja, lahko grem. Te matram, ne? Evo. Da je pa to gumo sem pripelal. Kvakle sploh dela. Ne. Pa to, kaj je to? Od avta sedeš. Nisem jih mirno oblečen za tele akrobacije. Ampak... bo šlo. Mi boš luč dala. Bom vzela lučka. A boš vzela ali pa če mi je daš? A je to ško nazaj ritonsko? Ni sile. Ni sile? Ni, kar ni. Gre, ali? Gre, gre. Da tebe vidimo. No, evo. Tako je. Juhu! Še kje je hotla sliko narediti, pa da ti posvetim, povej. Ker brez oči. Ali... Sem je par takih slik naredila, si ti hodil, so to huda. Ti boš više šla. Aha. Tako da tle prideš ven. Šli so kakšne topove imeli najbrž. Pa mitraljeze dol na cesto. Papička je. O, ko je hodil glava. Prolet se ne premakne. A misliš, da ga zbudiš lahko kaj? Ja, ne ga budite. Ne ga budite. Gledaj, da vam pokažem na topirje, nočem, da se sr veliko motri. Evo, zdaj gremo pa pogledati drug bunker v Zakrižah. Zdaj, Nataša se mi ni primerno obula in je mislila, da gre na ples. Ampak bo treba tlele gor iti, tako da... Se bo šlo. Evo, da je primerno butel. Od človeka odvisno. Tako. Zdaj moram vedeti pa tukaj po zemljevidu, po mojem kakšnih 50 metrov pa sva tukaj. Tole bo treba malo bolj iskati.
Zdaj pa gremo noter. Akcija. Nataša, ko me čaka? Evo, gremo. No, sej, jaz gremo takole zadeve zelo rad noter, ker ne veš, kaj boš videl. Pa je zanimivo, zdaj tle ne vem, ali bo še ful rovo, možno je pa da se takoj ostalo vse skupaj. Temle pas je na jama. Aha. Ne boš not. Stopila. Pa dobro. Orenhanger, temle gre naprej še. Gre najprej na to stran. Da vidimo, tam se zgleda neha. Tule bo konca, le kaj nas... Ne, pa je, lej. Moraš še kar do konca pogledat. Da ne zgrešiš kaj. Evo, jaz tole na delec se ni vidlo. Voda, ki v teh plesnih čevljih bo šlo. Seveda bo šlo. Evo, da sem pričakoval, da bo to nekje ven prišlo, ker na takih delih so običajno imeli pol kakšne topove, mitraleze, da pa čist za leto. Greva plečes ali ne greva? Ne gremo, malo plavati. Ja, ne vem, greš ali gremo ali ne? Gremo. Počasi za grem najprej jaz. Čak sem pol ključ vzamem. Počakajte, da jaz pridem, zato da te posnamem. Kar polahko. Čisto lahko. Ja, skrno odstopila. Aha. No, človek bi šel tudi lahko noter, ne? To izgleda tudi nekam šlo, lej, pa so pol to zabetonirali. Ja, je zasuto. Ajde, lahko greš ti. Vidite, take lepunce imam je sred, ki neč ne jamrajo, pa ni nič težko. Da vidimo, koliko visok prije. Greš še kam? Imaš ki orientacije, kje sva prišla? Kje sva prišla? Kje smo prišli? Ja, prav imaš. Ajde, dejde še vi. Še malo, še malo, še malo, še malo. Dobro si vsa čas. Dej Nataša demonstriraj, kako se po taki ligor pride. Ja, pa še ste lahko imamo roke. To je najboljše. Ga ne bi v žep dala. Vsa čast. Lejte to. Lepotci lepi. Lepotec. Lepotec, ne se me bet, ker ti ne bom nič naredil. Lejte tamle unle, ta male hod. Osliček. Kako si ti, lepotec. A ja? Pej do njega, ajde. Ja, pa se te boji, vidiš. Nisi v žlahti z njim. Oja. Alej, bo prišel. Mali lepotec. Lepotec mali. Joj, kako si lep. Lepotec, pridi k meni. Pridi. Pridi, pridi k meni, pridi, moj osliček, se ti ne bom, ide so prijatelja, osliček. Tole je kraj Polog, tukaj greva pogledat. Bunker je spet, tole pred mano je bunker. Vidite, tudi lepa atmosfera od zadej hribi. Tukaj le gor je, piše, 20 minut je Javorca, to je tam, ki je tista cerkuca, se mi zdi. Drugač pa, tole je en bunker,
Pol mal naprej bi mogel biti pa še en bunker. Gremo tole pogledati. Evo, tle so imeli mitraleze ven, tako da je bilo težko tukaj prideti. Zdaj pa da vidimo, kaj je tukaj. Aha. Tukaj ne vem, kaj je tole. A bo. Bo nekaj. Kje si, Nataška? Tukaj sem. Si? A tle sem do tega mitraljevskega gnezda. Tukaj se pa noter nadaljuje. Nekaj novega. Stopnice. Krožne. Bo šlo? Seveda bo šlo. Pazi, ko graje ni. V tej vasi Polog se nahaja še en bunker. To je tak večji. Ne bi bila pa tudi še dva manjša. Enega manjšega sem tam svega videla. Ampak glede na to, da nimava ful časa, se greva sem še tega tavelzga pogledati. Zdaj mora pa vhod najdeti, evo, Nataša je dobila prijatelja, ali je prijateljca, ali je prijatelj, ali Luška ne je. Po moje, da je. Ej, kako je crkljiva. Da je, Muca, a ne? No, zdaj gremo pa najdeti vhod, nikje je mora biti. Tle ga ni, tle so sem strelske line. Tle dol so teska. Tole verjeten je reka Tolminka. Ker tam sem videl tablo izvir Tolminke. Ampak je pa tole vhod, mi pa ni jasno. Možno je, da je kje nižji. Tako da bova to mogla se nekam dolj spustiti. Aha. Ejte, tukaj gre ena pot. Po mojem je po te poti, kar je logično, ne. Tle gor ne moreš iti. A, tukaj le bo neki vhod. Tukaj le bo vhod. Evo, smo ga najdeli, ampak jaz sem se pa spet spomnil, da sem luč pozabil. Tako da moram spet po lučkele do avta teči. Lene lučke, kaj pa to? Kaj pa to? Lepotica. Nisem tebi, Nataša, rekel. Lepotica. Ne pokaž lučke, lepotička. Mucka, ja, moja lepa. Ja, kako si ti crkljiva. Bolj ka moj Garfi, pa je moj Garfi zelo crkljiv. Ja. Lepotička moja. Pridem. Svaka čas, ti jaz pa najbrž ne, a? Ne vem, če. To je lahko kljele, veš, mera, ne? Kako je preveč, kako je premal, mogoče tudi. Lej, čakaj, daj ti počakme tam, da jaz vidim, da najdem kakšno delo. In tu še ješ čest prišel. A misliš, da ti ne bi prišel? Ja, ti si rekla, da ne bi. Čakaj, jaz imam tam ruzak še, če greva zdaj kle dol. Ja, čakaj, si ti jaz ruzak dal, krpet nazaj noter. Daj, se bom jaz. Evo. Lahko. Ti, lej, zdaj ti bom pa jaz tole vse dal. Tako je, sem ruzak si dal na hrbeč. Ja, lej, morda bom pa prišel.
Mogoče je hona pica kriva, če ne bi. Ja, veš, če ne boš. Na, držim tole, lučka. Pa ti tole ovekoveč, tako je moraš obrniti. Čak, tako je moram obrniti. Pogram jaz malo bolj dol. Dol. Pa se lepo priprav, poštivaj. Evo. Joj. Trije taki pride. Lujke pride. Da se mi jaz lažje pošel kot ti. Ja, mislim. Evo. Kako vsak problem težak zgleda, na koncu bo čisto enostavno. Le, kam to še gre? Veš, ko bi ga ostrala, če ne bi šla. Ej, prav si imel. Kaj si rekel, da bomo šli ful dole? Vedeš. Aha. Pa le, tle zavrži čist spode, lej. Wow, kolo. Misliš, da greš še kaj dol, po mojem, da zdaj to je pa tu. Kaj mi so že po telefonu zadej? Ja. Pazi tle jaške. Pazi, pazi. No, tle tle pa cigolo. Super, lej vam bo prišla. Super. Wow. Tale pa bil mogoče najboljši do zdaj, a? Evo, tle smo zdaj že čist po reki. Kraj pretele. Wow. Wow, hudo. Wow, slap. Wow, kudo. Kaj praviš, Nataška, na tole? Čudovito. Yeah. Res, wow. Brez besed. Brez. Si misla, da bo to zanimivo? Ne. Je še boljši. Si misla, da te na ples pele. Ja, tako, tako. Res, fenomenalno tole, lejte, ta slad. Je pa tle ful drsi. Ja. Tako da to pa bo malo pazljiva. Aha, tle... Le prav, kad bi daš padal, pazi na tačka, lepo da prosim. Meni daj pravite, da sem nepreviden, lejte, tale je še hujša, kaj jaz. Tako da, ne, resna tačka, lej, če tle le padeš, si ga na J. No, lejte, kakšna lepa struga. Reke Tolminke, ali ne vem točno katera je, po mojem, da je to ta. Res je fenomenalno.